Ja, tudi če obstaja ekstremno majhna verjetnost, da bo otrok zbolel za neko boleznijo, staršem za to ni odveč porabiti nekaj tisoč evrov. Zdaj, a gre za naložbo, zavarovanje ali čustveno reakcijo ob rojstvu? Ja, to je dobro vprašanje. Mislim, da gre kar za vse troje. Vendar ima naše javno zdravstvo, se pravi, in pa tudi zavarovalnica, ki je državna, drugačen pogled in zasebnega shranjevanja matičnih celic ne podpira, ne plačuje, včasih pa celo odsvetuje, češ da je nesmiselno oziroma nekoristno. Sam se strinjam s prvim delom, s tem drugim pa se ne morem. Ni nesmiselno in nekoristno v dolgoročnem smislu. Kajti sodobna znanost v zadnjih letih je dokazala, da so te celice iz popkovnice še kako lahko koristne na dolgi rok.